Evo ti, v zadnjič, ko sem šel na zelenico, sem tako hitro, da sem pozabil, da res je pa capin, pa nisem mogel na vrtače. Evo ti, danes sem se pa malo boljš pripravil. Smuče, palce, panceri, čelada, prva pomoč, žolna, dereze, turečka za prse, lopata, majica na vrhi za spreblečiti, kapa, anorak, če bo pihalo, capin, rukzak. Vete, kam grem. A vete, k včasih je bilo pri smučanju sam važno, kako priti varno na vrh, pa varno dol. Zdaj v zadnjih dveh letih je rato tudi adrenalin, am pršu čez meja, nam pršu. Gremo zdaj le na tako malo bolj skrito meje pogledat, pa da vidimo, imamo pršli čez za nam. Se nije da jaz ne bi imel vsega, kar mrš imet, a ne, pa to je tudi čisto uradni mejni prehod. Deva, že vete, kam gremo. In jaz grem danes na peca, zato ker v sredo sneg padel, pa tudi na kroškem, bo jo kar nametal. Sem se jaz odločil, da bom šel bolj na ena safety varianta in sicer, da bom šel po smučišča. Zakaj peca? Zato, ko ima ful dolg vzpon. Cirka 7 km, tudi dolj od Bodna, čez gor do vrha. Karto sem kupil, 5 evrov je. Na gospod je tudi rekel, da jim moram imeti zraven, če bi me slučajno kje kontrolirali. Zdaj poblečit, pa gasa. Nas bo najbrž danes kar nekaj tele gore. Ej, kaj hodite po smučišči gor? Hodite takle po strani, takle unle je ostrica pred meni. Zato, ko on smučar, ki gre dol, te navidi. Ti, ki greš gor, ga navidiš. A si znate predstavljati, kaj se naredi, če se da glihne, da pravi točki seče. Ni fajn. Evo me, jaz sem zdaj na te tele točki. Se pravi, tole sem že spuro, da te resim. Ena izmed fajnih stvari na takih smučiščih so tudi dolgi strmi klanci. Tele pa dela vse noge, roke, križ, glava. Meni je tole najbolj všeč, tele morje, oblako. Pa popreš takle dekoče, a? Pa lepo sonček okolj. Pa se pa začne skušnjava. A bi zaključili, a gremo do vrha. Ja, nismo softiči, tako moj pes. Gremo lepo do vrha mi. Jaz sem na zgornji postaji žičnice na peci. Po avstrijski strani seveda. Juri 900. Tudi tudi večina zaključi in gre nazaj. Ampak, tudi li 224 višincev do vrha mu še bo že naredili, ali? Kak sem? Jaz sem vršil tele sem, mislim, da sem pa da grem na pec. Peca na unji strani, tamre. Tamre. Sam. Imamo pa eno dobro situacijo z njemu. Jaz sem si vedno želil priti tamre gor. Sem zdaj, ko sem že tele, tele zdaj še vam še skočil. Bomo pa na koncu šli na pec na kavo. No. Zdaj vam bomo pokazal, kak je lahko hitri konc veselice. Oziroma, kak lahko zelo hitri prijeti do nesreče. Jaz se spustim tudi na dolje, ne? Pa da nav treba pusti dolje dajati, se jaz spustim kar spusti. In tam ne naletim na skalo. In kaj se vodi? Dolje. Stergo sem pusti in veselice je konc. Tako da nič, grem za oni, da mi dve me peš. Čist malo še. Da gori vrh pece. Čaj pa še tekle. Evo, še ena tura, ki se je fajn končala. Smučanje ni sam zabava, ni sam sprostitu, ni sam šport. Smučanje je tudi odgovornost.
zato ne pozabiti. Ne pozabiti na nezgodno zavarovanje, ker če se plomite, bom lahko kakšna visoka invalidnost dnevna odškodnina prije zelo prav. Pa ne pozabiti na turistično zavarovanje, če grete v tujino. Zato, ker tam imate plačane stroške zdravljenja. Isto, če imate nesrečo, znam, če je od ene moje kolegice, mož se poškodoval v Italiji, operacija rame je bila 11.000 evrov. Brez helikopterskega prevoza, seveda, ker ga ni rabil, ampak mi je povedala, da bi bil helikopterski prevoz cirka tam od 4 do 5 tisoč evrov. Pa ne pozabiti na zdravstveno zavarovanje. Zato, če se hočete hitro nazaj vrniti v formo, pa nazaj v normalno življenje, morate imeti strokovnjake, privatnike, kirurge, ta prave fizioterapije in to zdravstveno zavarovanje vam bo zelo pomagalo. Pa še preko vrste, te prvšine vrste. Pa še ena zadeva je odgovornost. Odgovornost, te dajemo premalo podarka. Če vi koga nabašete oziroma ne ste odgovorni za kakšna škoda, lahko pride do velikih odškodnin in v Italiji je od 1. januarja to že obvezno in vsi tisti, ki nimate sklenjenega odgovornostnega zavarovanja, pač to morate plačati tam, to košta tam od 2,5 € do 3,5 € na dan na karta. Drugače je pa to že brezplačno, ker to imate vključeno v hišo, če imate hišo promen za uran ali pa pilo, ki druge, pokličite svojega zastopnika, pa da na to v Italiji še enkrat dupli strošek imeli. Neč, fajn se smučajte, fajn se zabavajte, pa se vidimo naslednjič, kaj smo že rekli, Kor Alpe. Pa še tele sonce posvetlo. Neč, da pa damo na južno. Hajde, čau.